Kako bo od božička zadarilo? Pomaranče. Pomaranče. Naj pokaži. Pa nekaj, pa nogavice si tudi dobil? Glej, glej. Pa zakaj ti je pa božiček prinesel darilo? Kaj si med pridnimi otroci? Ja. Jaz sem pa dobil, ne vem še. Kaj pa šibo si dobil? Ne. A si priden ti? Ja. Ne rabi šibe? Ne. Kdo je zdaj tu danes? Dedek Mraz. Pa ni to Božiček? Ja, je. Kdo? Božiček. Božiček. Kaj ti je prinesel? Pomarančo. Otroci na Ranhofu v Črešnjevcu so bili tudi letos Božička izredno veseli. Pravo doživetje je bilo, ko se je spustil iz zraka, in to z baloni. Takole, počasi me bodo dostavili tukaj do vas, sedaj bomo pa mi naredili tisto najbolj svečano opravilo današnjega večera. In sicer bomo pridnim otrokom tukaj na Ranhofu razdelili darila. Danes je k nam spet prišel Božiček. Pa neka posebna novost je, to zdaj z lufta ste ga spustili. Ja, seveda, se Božiček vedno pride z zraka, ali ne? Ja, pa lansko leto je tudi zraka. Tudi lani je prišel z zraka, prejšnja leta pa se je pripeljal s kočijo, pravzaprav s konji, in ker ni bilo snega, smo mu pomagali, torej s tako kočijo na kolesih. Kaj pa ta predstava? Kdo organizira predstavo? Ja, ta predstava nastane v bistvu pod okriljem nas, Ranhoferčanov, pridnih igralcev, ki pridno hodijo na vaji in potem lahko pokažemo to, kar smo danes. Okoli 90 pridnih otrok se je v selnici ob Dravi družilo s palčki in Božičkom. Vsako leto pa pred Božičkom otrokom pripravijo tudi predstavo. Letos jih je v svet pravljice popeljala Muca Copatarica. Nekatere je naučila tudi, kako je treba ravnati s copati. Neredneži, ki ne pospravljate copat in jih puščate, da se valjajo vse posod. In jaz sem vam jih odnesla, ja? Si pogledal tisto predstavo Muca Copatarica? Ja. In kaj je zdaj ona povedala, kaj moramo delati? Copate. Copate moramo pospravljati. Pa ti jih pospravljaš? Ja. Ali jih mamica? Ja. Kaj ti je pa bilo danes na predstavi najbolj všeč? Vsa. Kaj je Muca? De. Kaj je Muca delala danes? Strigala copate. A ti pospraviš copate doma? Ja. Ali ti jih mama? Sam. Kam jih pospraviš? Pod bustelje. Okay. Kdo ti pospravi copate? Ati. Jaz sem bil v predstavi noter. Ti si, kaj si pa igral? Fantnega premodovalca. Na Ranhofu so božičkovanje s predstavo pripravili že 6. leto zapored. Tako domačim otrokom omogočijo doživljanje domačega okolja na prostem in spodbujajo tudi druženje krajanov v tem prazničnem času. Želim vsem skupaj veselne, veselne božične praznike, srečno, zdravo novo leto, lepo se imejte.